Potem prvo zunanje povabilo je bilo na Ljubljanskem gradu, da pridemo gor, tako kot imamo kavalu, lepo urejen in kvaliteten, postrežen in strokovno, da šalčke smo mogli pokazati, pa kozarce, kakšne mislimo uporabljati, smo bili sprejeti na Ljubljanskem gradu. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Danes je z mano Dada Jerovšek, solastnica ene izmed največjih kulinaričnih verig pri nas, Kaval Group. Lepo pozdravljena. Kako pozdravljena. Si? Odlično sem na ta čudovit doživen dan. Se sva že rekli, da ga bova midve naredili lepega. Sončnega. Sončnega, ja. Pa ker se poznava že dlje časa, se bova danes kar tikali, kaj ne? Absolutno. Pa upam, da se ti je danes kljub temu dežju že zgodilo kaj lepega. Nam lahko zaupaš? Na vsak način se mi to zgodi popolnoma vsako jutro. Ko odprem oči, se mi pred nosom prikaže ta dva smrčka. En je popolnoma bel, 4-mesečnega samojeda Rafa in ta drugi je malo manjši, oranžkast, je pa moja pomeranka Nur. Tako da hočeš, nočeš, tudi če si še tako slabe volje, se mi dan vedno tako začne in v bistvu v obratnem vrstnem redu zaključi. Ker me zvečer ob enih, pol dveh, ko zaključim s ponudbami in z delom, se točno to zgodi, da me dva srčka na smrčka, ki jih moram še ekstra umiriti, prijetno zaspita, popileta v prijetne sanje. Se sta res taka prikupna, sem jih že večkrat videla, no te novega še ne toliko krat, ampak sem prepričana, da tam, kjer si ti, sta tudi ona dva. Ja, v večino primerih razen zdajle, ker bi po mojem kletko od znotraj nazven pojedla, ker je mali 4-mesečni samojed ful nagajil poln energije in seveda ga je treba umiriti edino tako, da ga sprehajaš večkrat, da se steče, da se z njim igraš. In obdobja, ko je prespal, pol dneva so definitivno minilo, ko zdaj več kot pol dneva nagaja in gleda, kaj bo pogrizu. Ampak te to na nek način polni? To je absolutno. Letos na februar smo imeli eno žalost, kjer smo izgubili starejšega njegovega predhodnika, Breda. In je prišla, pravzaprav svetno trdim, da ni na ključi, je prišla moja prijateljica Dobra, ki je že prej mi uredila za tega kuška in je dobesedno v enem tednu sem dobila tega malega polarnega medvedka in ne da nadomesti prejšnjo izgubo, ampak nekako zapolni pa tako 1000% praznino za prejšnjim kuškom. In se mi zdi tudi tako, sama vedno govorim, če izgubiš kuška, ki je definitivno človekov najboljši prijatelj, je najboljša zgodba, da ga nadomesti z novim, sploh pa če si dog friendly person, ker mi definitivno smo. Kako pa shajata? Zdaj, v bistvu ta samojed bo velik kuža, ne? Pomeranec pa bolj manjši. Kako shajata? Pomeranka je zdaj že leto pa 2 meseca stara in je izjemno mehna, ker je za pomerance super, ima sem 1,800 kg, pa še tist, ko jo skopam, jo je ni nad vse skupaj, je mala miška. Tale naš kuža pa je v teh 2 mesecih iz 4 kg postal 14-kilski kuža, ker je noro in hiter rasti in seveda bo do ene 28 kg priplezo, ampak tudi njega veliko dela dlaka. In ja, to moramo pa zdaj kar čuvati, ker malo se lušten igrata in se tudi ga ima zelo rada, mala Nur, ampak potem pa v trenutku rata malo preveč igril in mu nič čisto jasno, da je nekaj živega od spod in se obnaša z njo kot z ostalimi plišastimi igračkami, vleče za rep, vleče za tačke, spahnuje že pogačico ven, tako da ga moramo res malo čuvati. Ampak opažamo že umirjanje, tako da je malo bolj prijazen. Ampak ful se imate rada, ful se igrate in sploh, ko greš v naravo, to gledate, kdo bo hitreje teku, teče ta en ob drugem, tako da je res luštanje gledati. Življenje in ljubezen napolno. In tako, kot pravijo, da je kuža najboljši prijatelj, ko sem že preomenila, definitivno tudi najlepša brezpogojna ljubezen. To se pa čist strinjam. Ja. Ker ima škoda, da nista danes z nama. Potem mi dve ne bi me tako miru se pogovarjali. No, Nur bi bila pri meni naročen med tem, ki bi si Raf ogledal vse te aparature, pogledal, če so mize za pojest ali ne. Tako da bolje tako. Sta pa tvoja sopotnika verjetno tudi, ko se odpraviš na obhod,
vaših kar 14 enot, ki spadajo pod Kaval Group? Absolutno, vedno, če le lahko jo vzamem s seboj. Prvi zato, ker je še mali potreben socializacije, kot drugo, zato jo imam. Zato imam, da ja, imam več dela, sem še bolj upeta v nek pazi to, ne uno, kdaj jaz moram lulati in kakati. Ampak ne glede na to, se jih tako razveselijo vsi moji prijatelji in sodelavci, tako da sigurno ostati deležna pri vsakom obisku katerih koli enot prvih 5 minut, potem pa jaz prijem na vrsto in kavice in tako, pa pogovori, pa kaj je treba zapostoriti. Ampak mi ni žal sekunde, ja, veliko več dela imam, sploh pa v tem momentu še z njima, ker pa prihaja poletje in toplejši dnevi pa verjetno in jo bom takrat puščala z mojimi zlatimi sodelavci v pisarni in me potem ne skrbi, če mora takdaj ostati v kletki oziroma v avtu, pa čez poletje ne bo šlo, pozim pa ni problema. To je res, ja. Zdaj, ker si že ravno omenila kavico in ker se danes druživa v podcastu Ob skodelici kave, me zanima, kako izgledajo tvoji kavni trenutki in kako, oziroma ali lahko sploh izbereš tisto kavarno svojo, ki ti je najbolj pri srcu? Kjer najraje spiješ skodelico kave? Posod, kjer so moji čudovici sodelavci, ki se ga razveselimo, imamo tudi res obred vsako jutro, pa kamarkoli, največ se mi začne v seveda v gostilnici in kavarnici Kaval, kjer je naša prva, zdaj bo že 12 let, nazaj ustanovljena, se zjutraj razveselimo, kot da se nazade ne bi včeraj zvečer in se objamamo in potem kava. No in jaz priznam, da sem kar kava fan in sem v teh letih, mislim, probavala sem si celo skuhati sama kavo, ampak je bila tako zanač, da zelo spoštujem bariste, kavo, vedoznanje o kavih, ker to ni res, ker tako, kako jo pritisne, stisneš, preučiš, tesune lončke in kratka, dolga. No in sem iz viner melanža, kapučina kratkega, podaljšenega z meč, z manj mleka, z kavo smetano in kapučin prišla na kratko espresso, ki mislim, da to je najbolj zeljanska, no seveda pa malo pokvarim z kupčkom smetane, ki mi je pa tako dobro. Tako da jo imam bolj za sladico in seveda absolutno tri na do enih sta kar mas bi zaslehani dan. Je pa res, da pozno grem spati in mi potem tudi to malo dvigne, dejansko mi dvigne kofe in pa obožujem kavo, no res. In to je tudi malo breda, pa tisto druženje z mojimi sodelavci iz marketinga. Se mi zdi, zicer zelo smo tako podivjani, da imamo bolj malo, ampak tiste dobro jutro kave v kavarnici, kjer se seveda o čem drugem pogovarjamo, kaj za ponarediti danes, jutri, po jutrišnjem dogodku, se veliko bolje zmenimo, torej neke vrste sestank, kot pa če bi sedeli v pisarni, kjer bi vsak še bulil svoj telefon, mislim službeno seveda, ali pa v računalnike, tako da kar obožujem tele sestanke z mojima sodelavcema in je fajn. Ste združili prijetno s koristnim? Tako, en obred pa zraven, ta sproščeno okolje naredi še bolj prijetno. Zdaj lahko mi čakam, da se bomo lahko dobivali v Kavalovem prečudovitem vrtu, kjer res si v objemu zelenja in potem sploh pozabiš, da je to sestank in se mi zdi še bolj kreativen in uspešen. A potem zaradi te ljubezni do kave v bistvu devaš poudarek tudi na samo kavo, na kakovost kave v vseh svojih lokalih? Absolutno. Mislim tudi veliko, kot sem že preomenila, jaz ne bi bila dobra za kavo, ampak moji sodelavci so, veliko jih je šlo, če niso že bariste, so se naučili kavo od najboljših baristov kuhati in je res karene, ne samo kava sama, mešanca, praženje, gramature, sestavine, zrnato, to se prej naštudiramo z ti, ki so strokovnjaki za kavo samo, ampak potem vedno rečemo, rokca je ta prava in mora biti. Je pa to recimo na današnji dan, mora biti pritisk v kava aparatu, ker tudi to ni sam vroča voda, ampak je tudi mala znanost, mora biti drugačen kot ob suhem vremenu, ker vse te mikro vlage in pritiski plivajo na kvaliteto in kaj pride ven iz kava aparata, tako da kot rečeno, več znanja in vedenja, boljša je kava. Predvsem pa se mi tudi tu zdi, da če je narejena z ljubeznijo, je to ta prava stvar.
Vidim, da so te že kar malce poučili. Absolutno. Če se le da, probam biti na vseh teh izobraževanjih zraven, kot prvič, kaj se gremo, kulinariko, someljejsko, barmansko, ker imamo vse te čudovite sodelavce v naših vrstah, ki poučuje naprej, ali pa ne imamo zunanjega, ampak ne glede na to, če ne razumeš, ne spoštuješ, če ne veš, kako to rata, misliš, ah, to sam en knop pritisneš, by the way, teh kav ne maramo, ker se sam na knop pritiska. In so pol tako zelo hitro te hotelske, ker pač ne pijemo, ampak je vsako vedenje, vedenje v kavo, barmanstvo, kot ima moja čudovita sodelavka, Drago Kepeš, ki res razume, zakaj nekaj skombinira v koktelju, tudi če to samo nealkoholni koktel, ni treba, da so alkoholni. Če pa alkoholni, pa mislim, tega nikoli ne delamo, da so tiste marelce zraven, pa v turkizne bare, pa ne vem, zelene, iz umetnih likerjev, ker je vse umeten, to mora biti dober, naraven, sveže in v bistvu ves čas so ustvarjamo z nekim, recimo, zdaj le bomo z Petovi ob Ptuj, imajo Pelinkovec, ki je čez 150 let star, v njega verjamajo sami in tudi nas so pripričali, ker je naravno narejeni, so naravne krenčice, eni redki, ki dajo se naravno v primerjavi z drugimi. In je seveda na povabilo Petovi ob Ptuj, smo za njih in ta Pelinkovec naredili z Drago Kepeš en super osvežilni koktel, ki bo zdaj le sploh čez ti poletne dni vrhunski in je res, ki najprej misliš, ma ja, se to bi jaz naredil, ne, ne bi, ker to je res vse v pravih razmerih z dodatki, ne vem, je to limeta ali je karkoli pomaranča in seveda led, ki ni vseeno, je v kockah ali je crash dice, ker se drugače topi. Tudi tle je taka mikro manjša znanost, zakaj se uporablja nekaj crash dice, nekaj pa v kockah. In potem rata čudovit napitek, za katerim stoji Draga Kepeš in je narejen za super poletne dni, kot osvežilen napitek, recimo. Drugo je, vedno mi pride na misel moj čudovit sodelovec Mojmir Šiftar, vodja restauracije Pen in šef, ki se je kot mlad fant odločil za ta poklic, zato si je napisal, da kar utetoviral v eno roko, Chef for life, v drugo roko born to create, da ne bi nikoli pozabil, kaj se namenil biti v življenju kot mlad fant, ker gostinstvo in kulinarika to res ni enostavno. Sploh pa v kuhni stati, biti kreativen, spoštovati sestavine in seveda nas, ko to požemo, je velika odgovornost. No in on se je zato, da bi razumel tudi, kaj se dogaja na drugi strani kuhinje, je šel delati tako za barista tečaj ali celo tekmoval, mislim, da je tudi zmagoval, tako za someljejsko, kot za barmanstvo in delo je kot natakar, da je razumel pravzaprav, eno je, kad ti nekaj skuhaš in daš natakarju v strežbi, da postreže, drugo je pa, da razumeš, kako prije, ko priješ do gosta, kako prezentiraš, predstaviš in že prvo brez ponudbe jedilnika more strežba navdušati gosta. In te se mi zdi tako ključno, da te zdi strežba navduši, potem pa še sam šef prinese krožnik, ki ga prezentira in tako eno večje spoštovanje, no, kakor ga je kulinarika nasploh v zadnjih, bom rekla, 15 letih, 10 dosegla z vsemi temi televizijskimi vdajami, z vsem tem, kar se zdaj le pogovarjamo, kar se je začelo pisati. Priznam, da jaz pred 20 leti sem jisam, to nekaj vržeš v lonc, pa nekaj pride, malo slabši, malo slabši, ampak res enega ogromno znanja je v zadnji in vedenja in tisto, da razmišlja, zakaj, kaj paše k čemu in zakaj ne. No in potem smo pri someljejstvu, ki je tudi res bogato in poglobljeno znanje, zakaj neka vina pašajo k nekim krožnikom. Mi smo včas rekli, da imamo belo pa črno vino, ne? Še en moj sodelovec je 21 let, ki je ravno iz gostinske šole prišel to svojim profesorcem, ki so rekli, kaj pa imate za ponuditi, je rekel, belo pa črno in so po tleh popadale, verjeten. Ampak ne, je cela paleta belih vin, ki so sveža, ki so v sodi, ki so lahko celokašna postarane, ki so suha, polsuha, sveža, sladka in ravno tako pri rdečih vinih. In potem so še rozeje, macerirana vina, skratka ogromno teh vin in tudi to, če se povrnem na Mojmirja,
preskuša s svojimi sodelavci vsak nov krožnik, ki ga večkrat na letno, mislim, da petkrat, šestkrat na leto spremenijo jedilnik, glede na letni čas, kaj pa še kjermu in zakaj se potem tiste okusi dopolnjuje ta izrabljena fraza borbončice, da se razvajajo, ampak je res veliko znanje tu. No in ko sem pri tem, kako se menjavajo jedilniki, seveda se morajo. Na tržnici je zdaj v ponudbi, še vedno so šparglji, še ni jurčkov, ampak ko bojo šparglji izvenel, ker ne bojo več sveži oziroma gojenih ne uporabljamo, potem bojo prišle na vrsti lisičke, so že, in potem jurčki, in potem jeseni se prelevi v jesensko ponudbo in po zimi, ko ni v slovenskih ponudbah nač tazga, se zelo probamo omejiti teh tujih, da je kar kol se uporablja lokalnega izvora, slovensko, ki verjamem, ne samo, da se podpira slovensko proizvodno kmete, da tudi tist, ki zdaj raste, tist je ta pravo za nas. In tako čez cel letni čas in potem drugo leto spet, ampak to ne copy-paste, ampak zelo menjajoče. In potem preplet tega barmanskega, someljerskega, barističnega in seveda šefovskega znanja mora biti preplet vseh teh sestavin in energije, ki se dobesedno prelije v krožnik in ta krožnik se da na mizo, ki mora biti lepa, pošečna v okolju, ki je lepo, ko vstopiš, v bistvu je to zelo pomembno, že prvi prihod na lokacijo, ko rečeš, wow, to mi je pa lepo in wow, diši mi, v bistvu po mojem je ful nezavednih nivojev, ker nam nekaj štima ali pa ne. V kavalu, reveži bogi moji sodelovci, že 21 let zavijajo pribor. Tako, ko sem ga jaz sama začela zavijati, mi je bilo lepo in drugače, ker verjamem, da se zazna nek trud vseh nas, da že v tistem priboru, ko ga zaviješ v prtiček, v rafijo, da rečeš, o, pa mašenca, to pa mene čaka in je samo moje. No in to vztrajimo še zdaj, čeprav veliko dodatnih ur in dela. Ob vsem poliranju, čiščenju, potem pa še tiste servetke zavijati okoli pribora, ampak meni je to lepo in res želim, da se en tak preden sploh prideš zazna, da se potrudiš za gosta. V parih teh vaših enotah sem že bila in moram reči, da tudi sama sem opazila, da veliko dajete na te detajle. To je res. Verjamem pa, da je zatem veliko razmišljanja, veliko usklajevanja, veliko dela. Ampak, kot si sama rekla, ti s prvi vtis, ko prideš nekam, tudi jaz določene stvari opazim. Kaj pa ti najprej opaziš, ko greš kam drugam? Absolutno to, kar sem rekla. Ko priješ pa, recimo, zelo malo hodim, mislim, to ni konkurenca, ampak so pa trenutki, ko, ne vem, ima kakšen rojsten dan ali pa 8. marca, ker enostavno pa je pa ne se puno, pa moraš je drga, ampak mi je prav, da tu drge, kaj se razvajaš, pa si malo neomremenjen, ker recimo mi mož je tak, da vedno gleda, kaj naši narobe delati, kako bilo boljši in so v bistvu zelo nasprošeno v naših enotah, ker vedno bilo lahko boljši, lepši. Ampak ja, to je to, no. Mislim, čistoča kot taka higiena, da diši, dober ponovat po hrani diši, ampak meni lih cvrt je, ko se v enem tistem olju dogaja, bo kako, ne bom rekla sam en dan ali pa še kaj več, to meni ubije apetit in seveda me mine in sto, ko prideš domov, ko ti oblačila smrdi, lasje ti smrdijo, sej valjda takoj greš po tuš, ampak to ni to, ti mora ostati en tak, tukaj sem že prerekla po mojem, na nezavednem nivoju imamo veliko teh zaznav, čustvenih, empatičnih, vonj, seveda oči, na konc koncu temperatura, ampak brubončice pa slejka prej premagajo. Ampak če vse to prej ne štima, pol tudi, če rečem, ampak dober pa je, ti je nekaj pokvarjen, se pravi od šopka, rož, dekoracije, vse to, kar sva zdaj našteli, da je okvirček slike ta pravšen. Pa pol seveda in najbolj je pa nasmeh na takarje ustrežbe, prijaznost, vljudnost. V vseh enotah imamo par sodelovcev, ki jih izstopajo, me kličejo, če lahko rezerviram mizo ob tej pa tej uri in rečem seveda, ampak a dela ta pa ta, jaz bi bila tako rada pri njemu in to mi je tako ljubo in to več, ne samo eden, ampak
očitno tudi to ramo, da si dobrodošel, da vedno znova zaznaš, da si prišel in koliko je fajn, da si prišel. In če se vrneš, da te nekdo tudi prepozna, ne? Ja, ja, kje pa ste bili tok čas, oziroma moram reči, da moji se že kar potikajo, ker jih imajo tako gostje radi. In to je fajno, to je fajno. In to je ne samo ta materialni del, se pravi rože, hrana, pijača, kar kol, ampak ta del je pa najbolj pomembno. Ta objem v prostor, ko čutiš, jej, prišel sem domov in vem, kaj bom jedel. Mislim, ponovat, vključno z mano, več ali manj vemo eno in isto, ker smo zaljubljeni v določeno hrano. Po drugi strani pa je tist, kar pa čakuješ, fajn, ne? Tist, pravzaprav greš na tist. Eni zelo radi eksperimentirajo, foodi, pa probamo to, pa probamo uno, da sem in na restauracijo strel šefom Igor Jagodicom, ki ima 6-krat na leto, drug meni glede na lokalo sezonsko in seveda, da ti vedno na novo probaš stvari. In tudi zdaj, odkaj je Mišelinova in Gumijoljeva restauracija in zdaj po tanovem še IRE, so zelo ponosna in vesela, je to še večja odgovornost in večja zahteva in ponujemo pač 5, 7, 9, 11 vhodni meni, kar pomeni, da mora biti pa res vedno znova, se pravi, po mojem 6-krat na leto, drug jedilnik, da ti vedno lahko priješ nekaj drugega. In potem doživetje in tako, ko šef Igor Jagodic si želi, da ko odideš iz restauracije, da ne sem, da rečem, koliko je bilo dobro, pa sicem, preveč si ti tak ne smeš biti, oziroma ravno prav dovolj, ne pa tist, da se odkotrli, kaž domov, ko smo se včasih. Ampak, da ti ostane cela izkušnja kot ena zgodba in da rečeš, wow, tle pa res lepo. Pa ne veš niti dobro našteti, zakaj, ampak na konc koncev, ja, krožnik, pa profesionalni strokovni sodelavci in vse se spet zlije v eno sliko. Ja, točno to smo hotela v bistvu reči, da je pomembna tista celotna slika na koncu. Ja, res. Zdaj sama si rekla, da se je ta gostilna Kaval, ali kako je že uradni naziv? Gostilnica Kaval. Gostilnica Kaval. Ker smo jo 22-23 let nazaj, ker smo rekli, nočemo samo pizzerijo, pa pice imamo pa res originalni. Italijani so nam naredili eno res hudo peč, ker je tudi to pomemben. Pa da je na drva, ker je najbolj pomemben, ker električne je ok, ampak tist mora biti tega žmahta in vojna. Potem smo vedeli, da hočemo domače pašte, torej res doma narejene rezance. In smo se že takrat, ker še nismo imeli sami razvite te izdelave domačih testenin, smo se odločili za gospoda, ki je prihajal iz Toskane in samo Raul mu je imel. In sem mu neskončno hvaležna, ker sva delala skup jedili, torej jaz k spojmanjujemo, pač kot gospodinja doma. In je za vsako sestavino oziroma postopek poklical svojo nono v Toskano in rekel, no, na, koma si diče, a je to prav ali ne? In ga je naj tudi čas ukarala, da ne, to je pa tako po avstrijsk, ne? Sploh pa te smetanasti deli, jih Italijani ne uporabljajo, to je bolj nemška zgodba, ampak nima veze, skratka, sva stala, sem stala in seveda naši kuhari, ki so mogli ljudene gospodinje sprejemati recepture in postopke in gramature, ampak v bistvu absolutno zdaj zaupam svojim šefom, ki imamo super šefe in obladajo in so res hudi. Ampak ključen element, recimo, če sem pri gostilnici Kaval, smo jo prvo naredili in poimenovali gostilnice, ker nisem mogla reči gostilna, to ni bila gostilna. Trattoria ne, ker je to italijansko in kakorkoli kopiramo tuje kuhne in naša je toskanska, se zavedamo, da to je približen približek in smo kar rekli, ne bo mehna je, ljubka je, no pa smo pozabili, nismo vedeli, da bomo vsake 2 let malo razširili in zdaj imamo celo stavbo. Tam, kjer najemamo pač te prostore za gostilico in pizzerijo Kaval in je vedno znova doprinesla še kakšno noviteto in ta spoštovanje do originala toskanske kuhne. In pravzaprav tle najmanj spreminjamo osnovno grobo ponudbo. Dodajamo, kar so šparglje, ki so lisičke, so ližike, kostanje, kostan, bučke. Ampak razen tega imamo pa en železen repertoar, kak tudi bohno, da je po mojem naši gostje, ker
pretepajo, če bi ga kaj zamenjali. In je sestavljen iz, veliko sem hodila včasih po Toskani in imajo te pašta, rižota. Rižota, ki si upam trditi, pa nas edini delamo iz surovega riža. Torej ne predkuhanega in ga potem dodaš nekaj makinje, vse skup, kaj mlečen riž ali pa kaj pa vem, sem slanim. Pri vkusom, ampak pa nas damo v omako, ko se pripravi, zase zmišljujem iz čebulce, oljčnega olja, masla, pa se pol doda radič, rdeče vino, iz tizga doda še surovi riš in potem se v ekonom loncu kuha 20 minut. In pri nas se ve, 20 minut se počaka na rižoto in če bi štiri jedli vsak svojem lončku, dobi vsak svoj okus, ampak to je res božanska rižota. In ja. Na konče malo oljčnega olja, pa masla, tako kot delajo Italijani. In imamo res božanske. No, pašte sem že večkrat omenila. To je pa dela pri nas gospa Jožica Drobnič, ki je bila sama huda šefinja v svoji restauraciji Hana, ki je imela pol eno družinsko tragedijo in je šla v Brusel kuhati za te diplomate in ko se je vrnila, je prišla najprej v Strelca kot pomočnica šefu Igorju Jagodicu, vendar pa se je noga zlomila nekaj in ki je prišla nazaj iz bolniške, je rekla, a kaj pa če bi jaz za vas pašte dira? Pa sem rekla, Joži, pa ti si prehuda, predobra. Rekla, ne, se tle ful najdem in dejansko z njo delamo zdaj že kar lepo vrsto red, najmanj 10 ali pa mogoče 9 pašte in ne sem, da jih zdaj delamo ročno narejene, brez konzervansov, brez enega eja. Za vse naše kavalove note delamo jih tudi za tuje odjemalce. In sem zelo ponosna, ker po novem jih delamo po naročilu tudi za sklop hotelov Postonske jami. No, ker so prepoznali, da so dobre in res so dobre. Pa v Ljubljani za marsikatero, ki se grejo kvaliteta naravna živila. Res ste razšireni na vsa področja. Wow. To je pa kar veliko dela. Ni? No, kmetijska nimamo. Žval, če ne gojimo, ampak je res tako, da recimo, če se dotaknemo govedoreje oziroma mesa, v Sloveniji ni dovolj govedi, da bi recimo samo kaval grupove noto oskrbel za kvalitetnimi, dobrimi biftki, karase, to smo se že pozanimali z mojim ljubim, dragim prijateljem, kuharjem, ki se res pozna na vse, Aleš Kuhar je pač strokovnjak in rekel, žal ne gre, ker sem se pozanil, da bi res stal za slovensko, za slovenskimi proizvodi, rekel ne. Tako da tu smo odvisni na srečo po svoje, hvala Bogu, ker imajo res kvalitetne biftke, ki morajo biti seveda potem pravilno ležani, ampak ki se pasejo po divini, ki niso neka iz Argentine, so najboljši Brazilije, pa še iz Kedrge, Nova Zelandija. Ampak to je res, bi si upala tudi v Sloveniji, ne moramo tega imeti, ker je drugo podnebje, druga paša, te divina naredi svoje. Drugače pa pri nas, če dali več od vegetarijanstva, smo odvedno spoštovali in tudi jaz vem, imam dneve, ki mi enostavno ne paše meso. Ko mi paše, ga pojem, ampak večinoma, če dobro pomislim, sem že nekaj vrste vegetarijan. Mi je pašta s tartufi zadošča. To mora biti dobro. Jo, božanska je res, ali pa s čimer kol zelenjavo ali polna rižota z radičem, sem se li zdaj spomnila, da že dok nisem imela tako dobro, pa nobenega mesa not, pa ne rabiš, tlo pomisliš, narabiš polno brok, pa še kakšna sveža solatka z rambe, to. No, ampak kar hočem povedati, da vse sestavine mora biti dobre, res. Tudi na koncu jurčki. Mi jih zelo bomo pobirali od teh, ki jih pobirajo po kočevskem gozdovih, po pokluki. Najle smo tudi kakšno šibrovko, kakšno jurčko, ki je zalutala. Ampak, skratka, verjetno je tudi drugače, če jih prinašajo iz drugih držav, ker Rusiji so bile veliko, ki so po mojem zelo dobro rasle po Črnobilu, ampak smo se umeli res, da je dobro slovensko domače. No, ampak, če sem se že začela v vegetarijanstvu, že ko se je začel ta trend, pa vem, da smo imeli tudi kakšne šefe, ki so rekli,
jo, pa ne grejo tale za ušterijo travo, jaz ne. Pa sem rekla, ne, ne, jaz pa to spoštujem in razumem in tudi, dobro, ne bova zdaj se spuščale v žvalce, ki jih imam rada, a ne, in imaš pol prehudo predstavo. Ampak to je to, se ne ramo vsak, da me se, v bistvu sploh ni fajn vsak, da me so jest. No in je prišla, že takrat smo rekli sam, da ne bo to zgleda, da je paprika na žaru, pa paradižnik, pa polenta. Ne bo razšire, ne ima ideje in tako naprej. In to je bilo ščas, kamer kol se rekel, joj, kaj pa ima to zelena. Pa te tako pogledal, ko, oh my god, spet ena vegetarijanka in so ti točno to naštil. Paprika na žaru, paradižnik na žaru, pa še kakšno bučko si dobil, wow. Tako da smo vedno poskrbeli, da je bil kvaliteten obrok, ki je tudi pašta, ki je tudi riž, recimo eni so res vegani, ki ne sme biti tudi masla, tudi smetane, tudi jajčka nekaj, ki je tako dober, ampak ok, tudi to spoštuješ. No, ampak so zdaj že take zadeve, sploh te grahove vlaknine, sploh ne razumemo kako, ampak smo imeli enega prijatelja, ravno tole v restauraciji Pen, kjer je šef Mojmer Šifter začel s temi biftki, ki so iz stročnic, ki so jih neki mladi razvijali in je čist naravno in ne boš, ko ti dobiš na mizo, misliš, da je biftek, ko ga prerežeš, misliš, da je biftek, ker ima vlaknine, ko daš v usta, wow, koliko je dober, razen ta nobena krise ven ne pocedi, hvala Bogu, ampak meso jedi ne prepoznajo, da to ni meso. Torej, in pol ta moj bogi prijatelj, ki je dobil to kot edino jed, mi vsi ostali so pač vsak svojo naročil, na koncu je ostal brez tega bitka, ker ga je vsak sam mal probal. In je bilo tako dobro, da mislim, da na koncu je dobil en grižljaj. Ampak niso tudi, mogli verjeti v bistvu. Niso mogli verjeti, res. Tako da, mislim, jaz želim spoštovati in mi tudi spoštujemo tisti, ki obožuje meso, tisti, ki ga malo manj, tisti, ki so peskatori, ki sam ribe imajo, tisti, ki samo eno, samo drugo. In tudi tako, kot je odraz vseh nas v nekem momentu, da smo tolerantni, da objamemo vse, pa tudi če drugač misel ali pa razmišlja, je isto pri tej kulinariki, ki mi je čase res me žalosti, ker jaz sem bila tista, ki sem želela, da imamo za vegance in vegetarijane in peskatore in da dajmo spoštati. Jaz razumem, če res nekaj namaram, namaram. Ampak potem pa iz druge stvari dobiš pa že tako malo nasilne včasih razmišljanja, no? Da zdaj pa ne bi smel nič jesti. Mislim, na konc koncu me da smo ljudje postali, zato smo začeli meso jesti. Človek iz žvalce je postal razmišljujoče bitje, empatično. No, ampak kulinarika je res tako, wow, pestra, divja, velike tega. No in seveda ne govoriva o sladicah, ki so pa zame večno in vedno pika na ji. In ti zaključek naredi kompletnem obedu, vsem, kar je bilo prej in tista sladica, ki ti kot zadnja ostane na okusu, mora biti pa vrhunska. Šefa, kot sta Mojmer Šifter in Igor Jagodic, delata sladice. V bistvu vse, kar se zgodi v njunih kuhnjah, se zgodi tam. Nobenega prinešenega ali pa napol izdelanega industrijskega izdelka. Vse delata sama, vse. Od predjedi do sladice. No, v ostalih enotah in seveda v naših slaščičarnah, Lolitah, in cateringih in bienalu, tule, ki imamo čudovito teraso, vrtljili novi kavalu, malo Fužinski grad, imamo pa sladice, ki pripravljajo v naši slaščičarski delavnici in so božanske. In se tudi delno menjavajo tiste, ki grejo ves čas, dobro jih ne menjavajo, ker tudi boh ne dej, da ka še ven damo, no poleti, to pa že aprila, pa začnemo s proizvodno lastnega sladoleda, ker tudi stojimo za njem. Tudi jagoda, ni vedno jagoda enaka, ampak vemo, da je naravna, vemo, da je brez konzervansov in stojimo tudi za sladoledom, ki je meni božanski. In če včas sem rekla, pa kaj, se je sladoled v zmrzovalni skrini in to je to, ni res, sve sladoled je tist, ki se po noči dela,
pride do enote, se malo odtaje, da ni minus 24, ampak da rata minus 18, minus 16 in potem je najboljši. In seveda, ker ni konzervansov, se, če bi sladoled stal 4-5 dni, se že pozna način narobe, se itak na globokem minusu, ampak konsistenca, ker narava dela svoje in kristalčki jagodi se začnejo dogajati in tako naprej. Tako da svež domač narava sladoled, wow, ki ga vsako jutro naša dostava pripelje po vseh enotih, po vseh enotah Kaval grupa. Dobar, njami. Sedaj, ko te poslušam, je kar malo težko verjeti, da v bistvu nekje sem zasledila, da na začetku nisi želela iti v to smer. Tudi v bistvu po izobrazi si arhitektka. Ja. In tudi tvoj mož, soustanovitelj oziroma solastnik, tudi ni v bistvu v gostinskih vodah. Noben od naju. Ampak to sem že doskrat razmišljam, mogoče je ravno to tista ta prava stvar, ker če si nekje šolan iz srednje šole in potem višji šol, ti nekaj ta gostinstvo kulinarike vsem tem strokovnim sicer znanjem ostaneš mogoče malo ujet zaciklen. Tako, ko si pa total outsider, pojma nimaš, gledaš pa na vse zgolj na začetku sploh in jaz še vedno tako gledam kot gost, kot obiskovalc. In to je mogoče tist, ki te pa reče, wow, lej, koliko je to dobro in uno. In skratka, da ti dvigne ta komercialni del, ki po mojem bili gostincov, taki zapade, da je vse skozi denar, da vse išel, samo da bo čim več zaslužil, dobesedno račune, vsak ščepec soli, ne, to je pa zdaj že predrago, ga bomo ven vzeli. Pa nas pa vedno gleda, ker to mi dva oba zahteva, da je dober, da je, da uživaš v slehanem grižljaju. Vse, kar smo že prej v bistvu. Da takole poližeš krožnik na konc. In točno to. In mogoče ravno to neke vrste prednost, 100% no, pravzaprav. In še vedno gledaš, da je dober, da je lepo, da je fajn. Ok, tudi če podjetju nič ne ostane, gosti so pa zadovoljni. A tako, da tudi v bistvu prej, preden sta imela svoje enote, sta na to gledala? Od prve note, ki je bila v bistvu sama sanca ta 2 leti, to gostilnica Kaval, in poleg smo se širali in šele potem je, v bistvu najprej bila to učilnica, taka učilnica do besedna. Napol smo pa na 2 leti prenavljali, dodajali in širali. Potem prvo zunanje povabilo je bilo na Ljubljanskem gradu, da pridemo gor, tako, ko imamo Kavalu lepo urejen in kvaliteten, postrežen in strokovno, da in šalčke smo mogli pokazati, pa kozarce, kakšne mislimo uporabljati, smo bili sprejeti na Ljubljanskem gradu. No in potem, vem, Tivolski grad in potem restauracija Angel in tako so na 2 leti, je vsaj ena enota, smo na novo dobili, ampak nobene nismo gledali kot, koliko bo to fajn, koliko bomo več zaslužili. Bi mogli tako gledati, pa žal ne. In smo vse gledali iz tega, wow, to je pa res čudovita lokacija. Ok, še nobenega gostinca ni bilo gor, oziroma obratno. Bili so, ampak so na leto, pol leta se menjavali, oziroma crkvali, grdo rečeno, ampak tako je bilo. In potem so nas najeli, so rekli, če bo komu uspel, če bo kdo uspel to dvigati in približati in da boste preživeli. Vse to vem, no. Po 3-4 leta smo se matrali, kožvali in ni bilo uspeha in smo že malo, mislim, bo Pavel v resnici ne, ampak tist, ko ti iz računovodstva javlja podatke, da v bistvu hraniš tisto enoto iz naše prve gostilnice Kaval, ni fino, ne. Zdaj pa sploh v tem obdobju, to prvi 10 let, si bil še tako entuzijastičen, zdaj ta COVID nas je pa res zelo, zelo, zelo z roku in ni fino. A ste mogli daj zapreti kakšno enoto? Ja, smo, ampak to zato na željo lasnika, ker je vzel pod svoje okrilje in so začeli sami delati. To sta bile ravno v času COVID-a, zanimivo, ne, 2 enoti. Tako da, po svoje nam je bilo hudo, seveda 12 let vloženega, ogromno denarja in energije in tudi ljubezni in strasti in potem možeš čez noč rečeš, ok, zdaj zakaj to jemljajo, se delamo dober se in potem pač se neha spršvati in rečeš, ok, že tako prav, spremeš in greš naprej, tako da ja. Ampak vse v redu.
Kaj pa ta študij arhitekture? Kako je pomagal pri ustvarjanju ambienta? Zdaj, ne dvomim, da si bila tudi ti vpeta v vso to ustvarjanje ambienta in potem notranji dizajn. Vsaka neka ta enota ima neko svojo zgodbo. Kako si bila vpeta v to? Absolutno. Mislim, tudi moj mož, oba sva esteta, oba uživava v to, da ti nekaj všeč na tistem nezavednem nivoju, ko enostavno prežečeš, wow, kako je lepo. Ampak absolutno je tle bilo treba stvari upgraditi, ker za sleherno kuhinjo, ki mogoče obiskovalci sploh ne vidijo, tam se začne vse in to je srce in duša in motor cele gostilne. In najbolj je to pomemben, ker v premejhen prostor moraš umestiti vse elemente po standardi HASA, pa bela kuhna, črna kuhna. In seveda, da se ljudje med izdelovanju ne pohodijo in druga, pa imamo kakšne zares mehne kuhinje, ampak vse ni treba pač ko ergonomično urediti. Seveda, najpomembnejši je pa del restauracije, slaščičarnica in to sem pa zelo ponosna in vesela, da ves čas in dolgo vrsto let sodelujemo z mojim prijateljem Andreja Marcina iz arhitekturnega biroja Trije in kar pa njemu spoštujem tudi to, da prisluhne, to je predvsem moj mož, ki ima bolj ta tehnični del, tiste kmečke osnovne potrebe funkcioniranja nekega lokala, da ni treba, da je lepo, ker včas lepo ni praktičen. In seveda mora biti se to tudi lepo in prave barve in stil in graditi na tem in da raste in da je lepo. Tako da ta sinergija in sožitje in seveda prijateljstvo in spoštovanje, mislim, da je pol tudi en dokaz, da smo naredili lepe lokale, ki so povšečni in seveda tudi dobri, ker se enostavno človek obiskovalc dober počut. Pri tem ustvarjanju tvoje zgodbe, vaše zgodbe z vsemi sodelavci, tudi z možem, mi je zelo všeč, da si tako vpeta, da vse delaš s srcem. In tudi, ko sem malo prebirala tiste starejše intervjuje, vedno te označijo za takšno srčno osebo. Ja, mislim, to po mojem si ali pa nisi. Ne? Jaz mogoče lih nisem za posel, ker verjetno v naslednjem življenju se bom kaj naučila o tem, pa pač sem prvič dobra, naivna in še enkrat naivna, ampak taka sem. In če me pač kdo okoli prinese, ok, lih, da bi se naučila z tega v smislu, da bom zdaj pa postala vse drugač. Kakor sem bila prej, pač to mi ne gre od rok in rada ostajam v svoji koži, kjer lo vsakemu globoko oči pogledam, kjer se veselim drobnih stvari, drobnih uspehov. Imam rada ljudi, absolutno moje sodelavce, pa so tudi taki slabi trenutki, sploh tale pokoronski, ki ga ne maram omenjati, ampak ga moram, je prinesel velik enih čudnih sprememb v teh mojih duši, v delšicah mojih sodelavcev in sploh pri ljudih. Se to opažamo vsi in dejansko drži, ne vem, ti drobni ali pa večji strahovi, te pritiski, kaj bo jutri, a bom še jutri, a se bom, ne samo materialno, sem lahko to in ono privoščil, tista ujetost 10 mesecev v domovih, kjer si je gledal, ne vem, rože, fikus, upam, da so imeli kakšnega kuška ali pa vsaj družino, res koliko družin je šlo narazen, koliko parov. To je res v vsem tem slabo, mogoče tudi nekaj dobrega, pravzaprav jaz sem si mislila, da nej pol to obdobje prinese ene više vrednote, da smo vsi lepi, dobri, iz srca ven, od znotraj nazven, lepi. In žal ni tako, no. Tako da ne moram včas verjeti, pa kje so mi ukradili unga, kdo mi je vzel tega, ker to ni več isti človek. Verjetno so to interne, intimne drame ali pa se več pregovorijo, v težavah spoznaš prave ljudi ali pa daj mi žezlo in spoznal me boš, ko ven nastopijo in pridejo dokončno vsi egoji in oholosti in nadutosti. In ne vem, skozi življenje me vodi res, da bodi tako si, bodi srčen dober, če ti kaj ni všeč, pač pet okol ali pa drgam, ampak ne pa kaza to za enim polnostjo, zdaj sem pa ješ džek pa to, ker to te naslednjega dne tako zruši. Skratka, ohranjati skromnost, prisrčnost in prisnost. In mislim, da sodelavci, ki se vsako jutro objavim, se res tako z veseljem pržameš in rečeš, ej, kako si v redu, greva na kofe. Da to po mojem slej, ki prej tudi zaznajo in
ne vem, nismo bogati, nikoli ščitno ne bomo, ker delamo v gostinstvu. Ampak nas pa potem v dobju, ko se res borimo za obstoj in preživetje in ni fino iz dneva v dan, sploh te dve leti pa pol, v bistvu, ko še ni konc korone v tem smislu, še ližemo rane, krepko za nazaj. Ampak mogoče pa le, no, da sem optimist in nisem pesimist in ostajam in hočem. Ampak včas mi je kar tako malo sapo vzame, ker reč, pa a je to mogoče. Ampak vse, verjamem, da sonček bo tudi za temi deževnimi dnevi in vedno za oblakom posije sonce. Tako da in po mojem, če to širaš, to energijo v našem primeru na sodelavce, pa res ni bilo fino in so bile osebne krize in intimne, ki jih verjetno tudi ne vem za vse. Ampak, ko smo povezani, je fajn. Je fajn. Je. In to gre po mojem tist, ko smo drugačni od drugih. Mogoče sem zašla iz osnovega to, kar vidijo, da zmožem, sva z njimi 24/7. Ni samo ena prazna beseda, ampak res od jutra do pozno večera, sobota, nedele. Letos nisva imela še dopusta. No, moj prav, da če smo v soboto nedelo ščasih odsotna, da je to dopust in da je dovolj, ampak v bistvu tako, da bi šla pa en tedenski vdih, niti se ga zelo ne moraš ne tako privošiti, ampak tudi to bo že prišlo. Ker tudi, če greva, recimo za ta dva dni, torej soboto nedelo, sva oba skos na telefonih in rečeš, pa kaj sem sploh šel, mava escape place, to je Bohin, in hodo tam v hribe, teč na smoči, pač se je dovolj, da je sneg že zaradi kuško, ko živajo, ali pa zdaj lepo leti, ki je tako lepo in pol noge namočaš v vodi, tudi če še premrzla zakopati, ampak te to nekako tistih dveh dnevih napolni tudi, če takole s telefonu, pa kuška, ki me vlečata, je en preseg, tudi že sam, da zamenjaš lokacijo. Bi pa zelo tako, in bi pa prišlo en teden odklopa. Upam, da bo kmalo čas tudi za odklop. Všeč me, da si tako pozitivna in zdi se mi, da si lepo zaobkrožila eno tako vašo zgodbo Kaval Grupa. Tako da bi te za zaključek kar postavila še pred moj zaključni izivček, da dokončaš mojo misel. Danes večer bom... Bom prišla ob polnoči domov, se stuširala, pelala kuška na sprehod. Danes večer imamo namreč sumlejski dvoboj v restauraciji Pen in bom z mojo dobro prijateljico Barbaro Čeverin sedela po 100 leti skupaj in bova skupaj uživali večer, se naučili kaj o vinih, ocenjevali vina, kakor vsi ostali gostje seveda, se podružili in ko bom prišla domov, bo točno to stuš, pesa, potem pa še do enih pol dveh maili in približam tako kot vsak dan. Najraje poslušam. Dobro glasbo, pa ni treba, da je to nek konkreten ala Ed Sheeran, ki mi je zelo blizu, ali pa Coldplay. Ampak glasba, ki je v nekem momentu zaznaš, da je ne zaznaš, ampak te napolni in ti malo odplava in vem, da so trenutki, ki nočem ven ga poklicati, ki potem namogla vem, ker pustim, da se tist dober komad izveni in da grem naprej. Moram pa reči, da trenutno mi je Miley Cyrus z Flowers ful in jo ful rada poslušam. Ta je res dobro. Če bi morala eno in isto jesti do konca življenja, bi to bila? Sladoled. Bi to bila sladoled, bi to bil sladoled. Obožujem ga vse okuse, a moji favoriti, seveda lolitini so lešnik, pistacija, jagoda, ki sem že prej malo omenila, jogurt, vanilja, v tem res na vrtu ali pa pomešano. Zato mi moje ljubi sodelovci da, če smo jih nekepice vseh teh okusov, tako da je recimo 2-3 kepe. In to vsak dan. Imam pa sam ta problem, da me zelo hitro zebe in pa sem potlajena še 2 ure. Drugač pa pašte. Pašte. Tudi to sem že omenjala. Startufi. Tako. Bravo. In pa še za konec. Ljudje, ki me dobro poznajo, pravijo? Moje. Tako, kaj je za njih. Mislim, imamo se radi, čutimo se s parimi ljudmi, z mojo metko recimo se čutva, ona mi napiše message, kjer piše čist posebenega in jaz se pokličam nazaj in rečem, kaj narobe.
prav kako veš, se sem nič tazga napisala, čutimo se, se imamo radi in prijatelji, ki jih mogoče do zdaj nisem omenila, ampak skozi vse življenjske zgodbe, ki so se mi zgodili, so me definitivno popeljali. Čez to in res prijatelji ti dajo krila in so angeli. Res je. Dada, najlepša hvala za tale čudovit pogovor. Lepo smo poklepetali. Najne poslušalce in pa gledalce pa vabim, da se oglasijo v vsaj eni tvoji enoti in res doživijo tisto kulinarično gostinsko doživetje. Ej, hvala tudi tebi. Hvala. In vsem vam.